Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, Ljubljanska nadškofija je danes 7. februarja dobila novega ljubljanskega pomožnega škofa. Papež Frančišek je na to mesto imenoval dosedanjega rektorja Ljubljanskega bogoslovja, monsignorja dr. Franca Šuštarja. Gospod škof je zdaj z menoj v studiju in ga najprej lepo pozdravljam in mu seveda čestitam ob tem imenovanju. Hvala lepa in tudi jaz pozdravljam tebe in tudi vse poslušalke in poslušalce Radia Ognjišče. Gospod škof, poznamo vas kot Francija. Zdaj uradno ste Franc. Kako se boste navadili na to uradno imenovanje? Ali vas bomo smeli klicati Franci? Mislim, da lahko še vedno kliče, ali pa bom slišal na ime Franci, tako me kličejo doma, starši in brata in sestra, pa vsi drugi. Uradno pa sem bil veliko krat Franc, kot je v osebni izkaznici, ali kot je to bolj uradno v uradnih papirjih. V svoji prvi izjavi, ki ste jo podali opoldan na Nadškofiji, ko je bilo razodeto Sloveniji, da ste novi ljubljanski pomožni škof, ste rekel, da je to za vas velik mejnik v življenju. Kaj ste želeli s temi besedami povedati? Želel sem povedati, da je mejnik, ni pa nekaj čisto novega, kajti tista prva in največja novost je bil Sveti krst. Ko sem postal Božji otrok in kristjan, in takrat se je vsa zgodba z Gospodom začela. Vse ostale stvari, parobhajilo, birma, potem diakonsko posvečenje, mašniško posvečenje, no in sedaj, ki je pred mano tudi škofovsko posvečenje, je nadaljevanje te krstne milosti in tega začetka Božje zgodbe, pravzaprav zgodbe z Bogom skupaj. Zato pravim, da je mejnik, ni pa en nov začetek, čeprav bo verjetno predvsej novega v mojem nadaljem poslanstvu. Za svojo škofovsko geslo ste izbrali besede Gospod je blizu, besede, ki so pravzaprav del vašega novomašnega gesla. Ali zdaj s to izbiro potrjujete to, da je Gospod z vami od Svetega krsta, kako ste že rekel prej pred nekaj minutami? Tako, točno to sem želel, kajti tudi novomašno geslo sem izbiral kar precej časa. Doživljal sem v času priprave na duhovništvo, da je Bog zelo dejaven in blizu. Vendar nisem imel ideje, kako to izraziti in kako tisto besedo uporabiti, ki bi bila lahko vodilo za moje življenje. In v adventnem času je v brevirju prav ob nedeljah zvečer to berilo, ki govori, veselite se vedno Gospodu, se opet pravim, veselite se, Gospod je blizu. In tedaj sem videl, da so te besede Svetega pisma namenjene tudi meni. In želim to uporabiti za duhovniško in sedaj lahko tudi za škofovsko geslo. Škofovsko geslo je drugi del te besede iz pisma Filipjanom. Prav zanimivo pa je, da si je gospod nadškof Zore izbral to kot svoje novomašno geslo. Veselite se vedno Gospodu. Takrat sem bil zelo vesel, da je takšna povezanost tudi v teh svetopisanskih besedah. Ko pa sem sam dobil imenovanje za škofa, sem bil zadregi, kako bi zdaj to uporabil in kako bi nadaljeval s tem. Pa mi je prišla ta misel, da lahko uporabim samo drugi del svojega novomašnega gesla in bo lahko to škofovsko. Je pa tudi smiselno, zelo povezano, ker dejansko sem želel poudariti Božjo bližino. Bog nam je blizu po stvarjenju, po tem, da nam da življenje, po krstu, po zakramentih, po Božji besedi in dejansko vse to, kar ta Božja bližina dela, ne, to je vzrok za naše veselje. Če ne bi gospod nadškof Stanislav izbral prve besede, bi jih izbrali vi zdaj za škofovsko geslo? Verjetno, verjetno. Ne vem, kako, nisem takrat premišljeval o teh stvareh, ampak verjetno bi jih pa jaz izbral. Je pa res to zanimiva povezava
Bog je res čudovit v svoji previdnosti, kako zdaj šefa in svojega pomočnika na nek način poveže tudi s pomočjo svoje besede. Tako. In še zanimiva stvar je, ker smo se pogovarjali, kdaj bi bilo posvečenje in je prišlo, da bi bilo to najbolj primerno 15. marca, potem pa je pastoralni župnik, prošt gospod Lap, rekel se, to je nedelja letare. Spet nedelja enega veselja, ne, sredi postnega časa. Kar bo spet lepo znamenje, torej 15. marca o 15. uri boste prijeli škofovsko posvečenje v ljubljanski stolnici. Gospod škof, morda se nakratko sprehodiva skozi vaše dosedanje življenje. Svoje življenje ste začeli 27. aprila 1959. Pred začetkom pogovora v studiu vas je nekdo poklical in ste se ravno pogovarjali z njim okrog tega rojstnega datuma in ste mu povedali zanimivo razlago in bi želel, da tudi našim poslušalcem poveste, da 27. april vendarle ni taki bav-bav. Tako je. Ta 27. april je bil včasih praznik OF. Pa zame, jaz sem bil vesel, da je bil takrat šole prosti dan, sicer smo morali doma na kmetiji takrat še več postoriti. Pa sem si pa začel malo gledati, kaj bi to bilo, ne, da bi ta dan bil samo znamenje upora. Sem rekel, to sigurno ni res, ne, mora biti kaj lepšega. In zato sem rekel, to bom pa jaz kar posvojil ta datum in to ime OF, ne, in se rekel, verjetno so ljudje rekli, ko sem se rodil, o, Franci je prišel na svet. In od tega OF in zdaj imam celo državni praznik na svoje ime, na svoj rojstni dan. No, upam, da vas bo tale prijetna prigoda spremljala skozi vso nadaljno škofovsko pot. Gospod škof, šolo ste se doma, kaj ne, kjer prihajate iz župnije Homec. Tako, v domači vasi, pri Serjah je osnovna šola, tam sem hodil 8 let, bil v tem času tudi ministrant v domači župnijski cerkvi. Imeli smo zauzetega gorečega župnika, pokojnega Karla Babnika, ki me je spremljal in pripravljal na vse prve zakramente. In potem odločitev, kam v srednjo šolo. Zakaj Vipava? Zakaj nekakšna gimnazija v Ljubljani? Ja, lahko bi šel v gimnazijo v Kamnik. Tam je namreč bil ravno takrat bil tudi gimnazijc sedanji škof Stanislav Zore. Vendar me je pa nekoliko pritegnil zgled mojega strica Petra Slevca, ki je 6 let starejši od mene in je tudi naredil maturo in srednjo šolo v Vipavskem malem semenišču. Nekoč na seministrante on peljal v Vipavo na duhovne vaje in meni je bilo to lepo. Spiritual pokojni Joško Benedetič je takrat vodil tiste duhovne vaje, mislim, da sem bil v 5. razredu osnovne šole in so se mi stvari zelo vtisnile v spomin. In potem sem videl to hišo kot najboljšo priložnost in najboljšo možnost za pot k duhovništvu. In torej, stričeva razpoložljivost in njegov zgled, potem ta spiritual, vse to me je zelo nagovarjalo in zame je bilo potem ta dogodek, da sem prestopil iz osnovne šole v malo semenišče, kot da bi šel samo v naslednji razred ene šole. Ali je bil vstop v malo semenišče v Vipavi že nekako trdna odločitev, duhovnik bom postal? Ste tako močno prepoznali gospodov klic, hodi za menoj? Tako je. Jaz sem šel točno za to, da bi postal duhovnik. Že ves čas osnovne šole me je ta misel globoko spremljala. Ko pa smo imeli nekoč potem v času študija in bogoslovja nekakšno razmišljanje, kdaj je gospod klical vsakega posebej, sem razmišljal, kdaj so bili tisti prvi znaki, ko bi lahko začutil, da bi postal duhovnik. Pomislil sem na čas moje birme, bil sem v 2. razredu osnovne šole pri birmi. Vem, da sem takrat eni gospe tako kot osebno skrivno zaupal, da bom postal duhovnik, ko bom velik. In potem sem šel še nazaj po spominu in prišel do čisto otroških let, morda sem bil star kakšnih 3 leta, ko sem v neki cerkvi, pa me je pater Frančiškan v frančiškanskem samostanu v Kamniku vzel naročje in rekel, kaj boš pa ti, boš velik. In sem rekel, jaz bom pa gospod. In od takrat, recimo, da je to 3. leto
mojega življenja. Od takrat naprej me ta misel spremlja in je bila pot v malo semenišče, v veliko semenišče in postati duhovnik zelo samoumevna. Ste bili kdaj v malem semenišču na križ potjo, da ste hoteli zapustiti, da vas je prevevalo drugačno vprašanje, ali ste, hvala Bogu, imeli ves čas Gospoda zraven, ki vas je podpiral in govoril, vztrajaj, zaupaj, s teboj sem? Tako je bilo, ta druga varianta. Vse skozi sem čutil to gotovost, da postanem duhovnik in nisem kaj dosti zdvomil. Tudi po maturi, dva moja prijatelja sta šla drugačno pot, me to ni posebej ganilo in sem šel najprej odslužiti vojaščino. Bil sem vojak Jugoslovanske vojske v Beogradu. In potem sem ves ta čas že spet razmišljal, kako bom vstopil v bogoslovno semenišče. Mogoče je bila pa največja težava za razmišljanje glede poklica, pa ne toliko ali postati duhovnik ali ne, pač pa potrditi svojo odločitev, takrat, ko mi je nadškof Šuštar predlagal, da bi šel študirati v Rim. Tista odločitev je bila pa zame veliko težja kot pa ostale. In zakaj? Bal sem se novosti. Bal sem se, da ne bi zmogel tega prehoda. Do takrat nisem bil nikoli še v tujini. Nisem znal kaj dosti jezikov. Tudi denarnih sredstev ni bilo doma ne vem koliko. In sem to razmišljal, kako bo to šlo. Sej to ni mogoče. In takrat sem postal zelo velik borec in tisti boj, ki bi se naj v človeku dogajal za duhovni poklic, ali postati duhovnik ali ne, sem jaz zaživljal v tej odločitvi, ali iti v Rim ali ne. In to je bila zame veliko težja odločitev kot vse druge prej. Z današnje točke, 7. februarja gospodovega leta 2015, ko vas je papež Frančišek imenoval za ljubljanskega pomožnega škofa, bi lahko rekli, da je nadškof Alojzij Šuštar nekaj čutil v vas, da vas je poslal v Rim, kakor da je vedel, da bo z vami še nekaj več. Ne vem, kaj je on predvideval, sem mu pa zelo hvaležen, da mi je veliko zaupal. To sem videl v dveh primerih. Najprej, da me je poslal po drugem letniku v Rim. Tedaj v Germanikumu ni bilo nobenega Slovenca. In je bil že presledek 10 let od zadnjega, ki je doštudiral in med mojim prihodom. Tako da nisem imel skoraj nobenega človeka, ki bi ga vprašal, kako je tam. Nadškof mi je rekel, naj zaupam, naj vstopim v to delo, izpolnim Božjo voljo, pa bo že Bog pomagal. Ne? Strahov je bilo veliko, vendar sva se v pogovoru znebila vseh teh strahov, ki sem jih jaz predložil nadškofu in povedal je, da stvari stojijo malo drugače, kot sem si jih jaz predstavljal. Danes na novinarski konferenci vam je nekdo zastavil vprašanje, če ste v kakšnem sorodstvu z nadškofom Šuštarjem, z ozirom, da imate enak priimek. Tako, v krvnem sorodstvu nisva. Priimkov Šuštar je v Sloveniji kar precej, na vseh krajih, tako na Dolenjskem kot na Gorenjskem. Kajti ta priimek povezujemo lahko s čevljarstvom. In teh je bilo kar veliko v Sloveniji. Lahko pa rečem, da sva v duhovnem sorodstvu, ker me je on posvetil za duhovnika. In to posvečenje čutim res kot eno globoko vez z duhovnikom, s škofom posvečevalcem in seboj. In zato vedno rečem, ja, sva v duhovnem sorodstvu. Posvečen ste bil 29. junija 1985, letos boste obhajali 30 let duhovniškega posvečenja. Posvečen ste bil skupaj s svojim, če uporabim domači izraz, šefom, nadškofom Stanislavom. Tako je. Sem zelo vesel, da sva bila takrat istočasno posvečena ob isti slovesnosti, ob istem oltarju od istega nadškofa. Prav zanimivo, tisto leto je bil posvečen še eden bogoslovec iz Kamniške dekanije in to je gospod Pavle Juhant in tako smo imeli takrat kar 3 nove maše v isti dekaniji. Smo bili med seboj povezani in drug drugega zelo veseli.
Bo zdaj kamniška dekanija več veljala v ljubljanski nadškofiji, ker ima dva škofa? Nič več ne bo veljala, ampak lepo pa je. In sem vesel, da tudi iz naše dekanije lahko pride kakšen škof. Iz sosednje dekanije, domžalske, ne, prihaja kardinal Rode in je tako... Zdaj za proti vtež pa dva škofa. Tako možno, ja. Gospod škof Franc Šuštar, potem ste nadaljeval študij v Rimu po posvečenju, kaj ne? Tako je. Tam sem nadaljeval najprej po 2 letih teološke študije v Ljubljani, teologijo v Rimu, do bakalevrata, potem magisterij in pa tudi doktorat. Tako sem ostal vsega skupaj dobrih 8 let v Rimu in ta leta so bila zelo bogata. Čeprav sem se v začetku zelo bal odhoda v Rim, sem potem videl, da mi je bil Gospod zares blizu, da je močno delal, da mi je pomagal in da so bila ta leta izredno bogata. Vaša disertacija je zelo aktualna. Danes še bolj, kot morda pred dobrimi 25 leti. Tako je. Naslov disertacije je Nova evangelizacija kultur v mislih Pavla VI. V tistem času je papež Janez Pavel II. Precej govoril o novi evangelizaciji. Začel je to besedo uporabljati vedno pogosteje. Mene je po študiju zanimalo, kaj se je pa dogajalo že pred njim. In posebej dokument, ki ga je izdal encikliko, ki jo je papež Pavel VI. Izdal leta 1975, je zelo aktualna, poslanica, ki govori o tej novi evangelizaciji. In tam je zelo nagovorila in vidim, da je vedno zelo aktualna še danes in torej vedno bolj, posebej v našem okolju v Sloveniji. Gospod škof, ko ste pisal disertacijo, ko ste študiral, ste najbrž prebrali veliko del pisem zapisov papeža Pavla VI. Pavel VI. Je v lansko leto postal blaženi. Kako ga mogoče ste doživljali ali ga doživljate zdaj, ko ste prebirali toliko njegovih zapisov? O čem je bilo njegovo svetništvo? Ja, prebiral sem, dejansko sem pregledal vse tiste uradne zapise v Acta Apostolica Sedis. Vsa njegova pisma, pridige, govore. On je zelo močno čutil svoj čas in je bil zelo aktualen papež. Želel je misli druge Vatikanskega koncila udejaniti v življenju cerkve. Kmalu, če bi samo malo pogledali, misli, ki so prihajali iz koncila, teda je bilo potem po zaključku veliko veselje, gaudium et spes, veselje in upanje, kako bo sedaj zaživelo na novo vse krščanstvo po koncilu. Je pa papež Pavel VI. Doživljal tudi grenke trenutke, ko ni šlo vse po načrtih. Še posebej pa, ko so čez dobrih 10 let ugotovili, da v Evropi ni vse tako rožnato, kot so si predstavljali. Da pravzaprav Evropa ni več tako krščanska, kot se je zdelo. In zato je začel govoriti, pisati, sklical sinodo o evangelizaciji. In ne samo evangelizacije tistih narodov, ki Kristusa še ne poznajo, pač pa za eno ponovno evangelizacijo evropskih narodov, ki imajo že dolgo krščansko tradicijo, pa izgubljajo te vrednote. Tako da ta enciklika o evangelizaciji želi ponovno prebuditi kristjane, da bi globlje zaživeli svoje krščanstvo in ne to pustili samo na površini, ampak da bi prešlo v notranje čutenje ljudi. Vam bo blaženi papež Pavel VI. Navdih pri vaši škofovski službi? Bo. Čeprav sem bil hkrati zelo navdušen nad papežem Janezom Pavlom II., ki sem ga lahko spremljal tudi od dosti blizu, vendar Pavel VI. Je bil nekoliko zadržan, nekoliko bolj ni šel toliko med ljudi kot Janez Pavel II., kot smo potem to doživljali. Ne? Vendar je imel zelo globoka čutenja in globoke vizije za življenje cerkve. In marsikaj, kar se dogaja danes in kar poznejši papeži udejanjajo, je v osnovi že tudi začel papež Pavel VI.
In mislim, da res v svojih razmišljenih poudarkih je res svetniški človek in je bil odprt svetemu duhu. Pravi čudež je, kako je zmogel zaključiti drugi vatikanski koncil in vse reformne odločitve postaviti v življenje cerkve. Kljub tolikim različnostim, ne, mu je to uspelo. In brez Božjega duha in brez svetništva to ne bi šlo. V vašem življenjepisu boste ostali zapisani dve duhovniški službi, kar ima večina duhovnikov. Bili ste kaplan in bili ste župnik. Morda nekaj o tem. Tako. Takoj po zaključku študija v Rimu sem se vrnil domov in sem postal kaplan kar na dveh župnijah hkrati. V župniji Ljubljana Moste in Ljubljana Fužine. Ljubljana Fužine je bila to zelo mlada župnija, pred kratkim ustanovljena, vendar je imela izredno veliko otrok in mladih. Tedaj so se na področje Fužin priseljevale mlade družine, ki so tam dobile stanovanja in v parih letih se je tam nabralo izjemno veliko število ljudi. Tako da je bila ta župnija zelo, zelo velika in je potrebovala tudi pomoč kaplana. Obe župnije sta mi bili izziv in tudi oba župnika, ker sem imel tako dva župnika. Včasih sem se pošalil, da v starih časih je imel kakšen župnik dva kaplana, v modernejših ima pa en kaplan dva župnika. In ste stanovali pol časa pri enem, pol časa pri drugem ali na tretjem mestu? Ne, stanoval sem pri gospodu župniku doktorju Alojziju Snoju v Mostah in sem hodil pomagati župniku Janezu Riharju v Fužine. Kaj pa naloga župnika? 10 let ste bili vsega skupaj župnika, ne? Tako. Ja, potem po kaplanski službi je bilo zopet veliko presenečenje in zelo, zelo veliko zaupanje nadškofa Alojzija Šušterja, da me je postavil za rektorja semenišča. Bil sem star 32 let, nekateri bogoslovci so bili starejši od mene, in sem začel to službo v pokorščini, tudi nekoliko v strahu, kako bo to šlo. In sem hvaležen za to delo. Po zaključku 6 let dela v semenišču pa sem postal župnik v Grosupljem. Najprej v Grosupljem 8 let, potem pa še 2 leti v stolni župniji v Ljubljani. Ta župnijska leta so bila izredno lepa in bogata. No? Posebej v Grosupljem so bili ljudje ali pa so še vedno zelo odprti za sodelovanje v župnijskem življenju. Skoraj vse misli, ki so se nam porodile v župnijskem pastoralnem svetu ali v drugih pogovorih, smo lahko uresničili. Izjemna odprtost ljudi, izjemno sodelovanje, bilo je pa potrebno res povezovati med sabo. Ni bilo potrebno vsega narediti, ker so ljudje naredili. Bilo je pa potrebno res vse te karizme povezati in jih postaviti na pravo mesto v župnijskem življenju. Če bi ne bil kaplan in župnik, bi vam bilo zdaj težje, ko sprejemate škofovsko službo? Prav gotovo. Zdaj vidim iz lastne izkušnje, kaj pomeni biti kaplan, kaj pomeni župnik. Bil sem tudi dekan v Grosupljem, ne? In tudi to povezovanje duhovnikov. Vse te stvari, ki prihajajo iz življenja župni, imajo izreden pomen potem tudi za pastirsko škofovsko službo. Saj škof lahko deluje tako samo preko duhovnikov, ki so na župnijah. Ne? Večinoma tako deluje. Ne? In je dobro, da razume res iz lastne izkušnje tudi, ne? Kako živeti in kako se približevati ljudem, no? Kako tudi doživljati veselja ali pa stiske, ki jih ljudje doživljajo. Nalogo ravnatelja bogoslovja ste že omenili, saj ste bili prvo obdobje od leta 1991 do 1997, no, in drugo obdobje ravnateljevanja v bogoslovnem semenišču živite zdaj od leta 2007. To je 13 let biti na čelu te pomembne cerkvene ustanove. Ko smo vprašali škofa Glavana, kaj bi povedal ob današnjem vašem imenovanju, je med drugim rekel, da kot ravnatelja, da občuduje vašo očetovsko držo.
Kako razumete to njegovo pohvalo, kompliment, da v vas vidi očetovsko držo v vlogi ravnatelja bogoslovja? No, vesel sem tega komplimenta in dejansko to želim, da bi bogoslovci začutili, ja, to očetovstvo, ki v bogoslovnem semenišču lahko izgleda v tem, da sem vsakega bogoslovca zelo vesel, da je dobrodošel v naši hiši. Da mi ni vseeno, kaj se z njim dogaja. Ne bo to na študijskem ali drugem duhovnem področju. Ta očetovska drža je potem tudi za to notranje spremljanje in pogovarjanje z bogoslovci. Ne? Ko so tista redna srečanja rektorja in bogoslovcev, ne? Je prav lepo in ta srečanja so čudovita. Prav v teh pogovorih, ker se lahko dotaknemo bistvenih trenutkov življenja bogoslovca, njegovih odločitev, včasih strahov, včasih težav, ne? Veliko krat pa res veselja in hrepenenja po duhovništvu. Da se z njimi lahko tukaj veselim, sem sogovornik v njihovih iskanjih in zorenjih. Prav to spremljanje je eno od teh očetovskih drž. Potem druga stvar je to, da kot rektor in hkrati tudi ekonom poskrbim, da so razmere urejene v semenišču, da imajo prostor za študij, za življenje, da je vse urejeno in pripravljeno, da se lahko posvetijo tistemu, za kar so prišli v bogoslovno semenišče. Poleg tega pa veliko, kar sem začutil, kako sem povezan z njimi, tudi takrat, kar je kaj težko. Če slučajno kdo kaj pokritiziral bogoslovce ali rekel kakšne težave, sem videl, da mi je bilo težko. Nisem z lahkoto sprejel to, da je nekdo slab ali da je potreben kritike, kot da bi šlo to za enega, res kot enega otroka, ne, za katerega želiš, da je vse dobro, ne, da bi bil uspešen, da bi bil dober, da bi bil pripravljen za duhovništvo. Ne. Če pa je kaj težav, te pa notranje zaskrbi in ne veš, kako bi to razrešil z njim, za njega, kako bi to naredil, da bi šla pot naprej. Ne. Oziroma, da bi našel tisto pot, ki je za njega primerna, kjer bi bil srečen. Tako vsako leto je bil tudi en veliko olajšanje, ko so se odločili za posvečenje duhovništva in so odšli potem na župnije. Eno veliko veselje, da so dosegli svoj cilj in sem se z njimi veselil in bil ponosen na njih. Hkrati pa takoj so se začeli prijavljati novi bogoslovci in sem jih začel spremati spet v hišo. Res kot želel sem biti blizu, jim razložiti način življenja, smisel in vse to, kar se bo dogajalo v semenišču. Na tak očetovski način. Vem, da ob tem je potrebno postaviti eno jasna pravila, jasna določila, da lahko skupnost živi. Vendar sem bil pa pri teh stvarih, sem želel biti ne preveč trd. Odprt in razumevajoč. Ne? Čeprav je bilo včasih tudi moja slabost prav na tem, da sem bil včasih moče premalo odločen ali premalo kakšne stvari premalo trdo postavo. Ne? Najbrž ste ravnali v duhu besed blažene matere Terezije. Upam, da sem si jih prav zapomnil te besede. Bolje biti naiven, kakor imeti premalo ljubezni. Možno tudi tako, ja. Res, poudaril sem, da tukaj želimo v semenišču narediti vse, da bi bili oni srečni. Ne? Da bi prišli do resnice o sebi, o svojem duhovnem poklicu, o vseh sposobnostih in talentih, ki jih imajo. Ne? Seveda sem največ delal na tem, da sem verjel ali izhajal iz njihovih dejanj, njihovega načina življenja. Lahko pa je to tudi naredil tako, da se je pretvarjal, pokazal eno stran rektorju, živel pa kaj drugega. Večkrat sem na to upozoril, da če nekdo tako dela, bo najbolj škodil samem sebi. Ne? Mi nismo zato, da bi se nas bali ali kaj prikrivali, pač pa zato, da pomagamo pri uresničevanju lastne poklicanosti. Biti 13 let ravnatelj bogoslovja pomeni tudi dobro poznati veliko duhovniških generacij, seveda mlajših,
Pa hkrati tudi starejši, namreč dodelili so vam tudi v preteklosti nalogo arhidiakona. Morda najprej kratka obrazložitev, kaj je ta služba arhidiakon, kajti nekatere škofije tega ne poznajo. Tako je. Če se mogoče najprej ustavim pri prvem delu vprašanja, kjer ste rekli za poznanje mlajših duhovnikov. Res je, veliko jih poznam iz vseh slovenskih škofij, sedaj so vsi bogoslovci v Ljubljani. Poznam tudi marsikašne župnike, njihove domače župnike in druge duhovnike, ki postanejo gostje naše hiše. Teh je veliko, poleg tega so pa tudi duhovniki, recimo tretjega arhidiakonata, zelo blizu mojemu življenju, ker sem kot arhidiakon postavljen na nek način kot škofov namestnik, da se z njimi pogovarjam, kadar so premeščeni, da jih umeščam, hodim na vizitacije, vidim, kako živijo in kakšno je njihovo pastoralno delo. V mojem arhidiakonatu, to je tretji arhidiakonat, katere dekanije to so vsebuje dekanije Domžale, Kamnik, Zagorje in Litija. To je 58 župni. To je krajno četrtino naše škofije. Arhidiakoni, štirje smo namreč v naši škofiji, še gospod škof Anton Jamnik za prvi arhidiakonat, tukaj je Ljubljana in okolica, za drugi arhidiakonat je gospod Anton Slabe, to je gorenski del, in gospod Franci Petrič je arhidiakon četrtega arhidiakonata, kar je pa bolj notranjska in protidolenjski. Mi smo postavljeni, oziroma gospod Načkov nas pošlje, arhidiakone, da opravimo namesto njega prvi del vizitacije. To se pravi, da se z duhovniki pogovorimo o njihovem delu sodelavci, pastoralnem delu, gospodarstvu, pa tudi administrativnem delu v župnijski pisarni. Te knjige pregledamo, podpišemo, vidimo, če je kaj potrebno pomagati ali se dogovarjati. Drugi del vizitacije pa potem opravi gospod Načkov, ko pride na birmo in se sreča še z župnikom in župnijskimi sodelavci. No, to je delo arhidiakona. Seveda, kadar so pa kakšne spremembe, premestitve, umestitve župnikov in kaplanov, takrat pa tudi arhidiakon sodelujemo pri predstavitvah in teh pogovorih, kam bi kdo šel. Ali ste arhidiakoni neke vrste posebni zaupniki gospoda Načkova, svetovalci? Lahko bi tako rekel, da ja. Vsi smo tudi v zboru svetovalcev, smo člani oziroma sodelujemo v duhovniškem svetu, sodelujemo v zboru dekanov, tako da smo v mnogih trenutkih skupaj. Želimo tiste stvari, ki jih poznamo in prinesemo iz župni posredovati gospodu Načkovu in se o tem med seboj pogovarjamo. Gospod Načkov vedno potem upošteva te informacije, ta dejstva, ki jih predstavimo, se o tem pogovorimo, zadnjo besedo pa ima seveda ordinari, gospod Načkov, ki potem tudi odloči in pošlje dekrete ali kakšne določila. Gospod škof Franc Šuštar, ste tudi član stolnega ljubljanskega kapitla in kot pomožni škof tudi ostajate naprej član kapitla. Tako, tudi to je. Ko sem postal župnik ljubljanske stolnice, tega občestva okrog cerkve svetega Nikolaja, so me sprejeli tudi v zbor kanonikov. Takrat sem bil eden mlajših kanonikov. Počasi sem se uvajal v to skupnost duhovnikov, ki so bili nekoč, so imeli prav to vlogo svetovanja in ožjih sodelavcev gospoda Načkova. Sedaj pa to včasih tudi bolj častna služba oziroma častni položaj v cerkvi na Slovenskem. Seveda smo v zboru kanonikov bolj tele ožji sodelavci škofije. Ne zaradi kanoništva, pač pa zaradi drugih služb, ki pa jih imamo tudi kot kanoniki.
Gospod nadškof Stanislav je danes povedal na tiskovni konferenci, da ko boste prijeli škofovsko posvečenje, to bo 15. marca ob 3. uri popoldne v Ljubljanski stolnici, vas bo tudi imenoval za generalnega vikarja. Torej, zares za prvega človeka, drugega človeka v nadškofiji. Vsa ta dela, ki ste jih opravljali do zdaj, boste pravzaprav samo nadaljevali v novi funkciji generalnega vikarja. Tako je. Samo ravno to je tudi moja velika skrb, ker marsikaj poznam od blizu, vidim vse lepote, vidim pa tudi težave in zato je tudi skrb, kako bom to zmogel. Sedaj sem veliko krat povedal svoje predloge, svoje razmišljanja, odločuje pa nekdo drug. Zdaj bo pa treba vstopiti tudi v te odločitve. Res zadnje stvari ima gospod nadškof, ordinari, vendar je pa tudi generalni vikar pooblaščen kar za precej stvari, ki se dogajajo v škofiji, da jih določi ali tudi podpiše in tukaj pomaga voditi skupaj z nadškofom škofijo. Zdaj bo na nadškofiji, lahko rečemo, relativno mlada ekipa. Po starostni lestvici prvi je gospod nadškof, potem ste vi in potem je škof Jamnik. Vsi ste zelo po letih, zelo blizu. To je nedvomno dober izziv za sodelovanje in za uspešno delo v nadškofiji. Ja, je dobra postavitev, lepa situacija, lep izziv. Gospod nadškof je eno leto starejši od mene, čeprav so bila posvečena na isti dan, gospod škof Jamnik je pa dve leti mlajši od mene, ne? Tako da smo res tukaj blizu. Čeprav to ne pomeni, da je samo bližina let tista, kar nas povezuje in omogoča lepo sodelovanje. Tudi druge stvari so. Tudi če je nekdo starejši, ima lahko veliko izkušenj, ne? In so te zelo dragocene za sodelovanje, ali pa tudi mlajši. Pomembno je, kako bomo želeli, kaj bomo vse storili, da bi bilo sodelovanje zares lepo. Za vsako sodelovanje, za vsako skupno prizadevanje je potrebno vložiti tudi nekaj napora. Te stvari ne pridejo kar same od sebe, zato je treba nekaj storiti z molitvijo, z delom, sodelovanjem, z vstopanjem v mišljenje drugega človeka, kako razumeti od znotraj, ne? Ne samo zaradi službe in nekih funkcij, ampak kot človeka, da bi se razumeli znotraj v nekakšnem božjem duhu. In tega si tudi želim v našem medsebojnem sodelovanju. Po dnevu posvečenja boste nedvomno dobili nove naloge, nove obveznosti, ki boste v imenu krajevne cerkve skušali uresničevati, pa vendarle kot škof, kot dosedaj duhovnik Franc Šuštar, kaj si boste postavili pa za prioriteto svojega dela, tistega še dodatnega osebnega prizadevanja? Bo morda to delo za duhovne poklice, na se zadnje ste tudi voditelj škofijske komisije za duhovne poklice, ker vemo, da duhovni poklici zelo upadajo, tako nas duhovnikov je čedalje manj, redovnikov, redovnic prav tako. Ja, prioritete so tako ali tako že postavljene po načinu življenja cerkve. Kaj je tista prioriteta škofovega življenja, je nekako določeno. In mislim, da je škof je najprej en tak povezovalec in sodelovec z duhovniki. In ena prvi stvari je, da tukaj povezuje duhovnike, da lahko uspešno delajo v pastoralnem delu potem med ljudmi. Tako da je to bo veliko bolj, še več kot sedaj, bo to neposrednega dela prav z duhovniki v celotni škofiji. Mogoče sem bil zdaj bolj povezan z enim delom, eno četrtino škofijskih duhovnikov, sedaj bo to šlo na celotno škofijo. To je, seveda, če pa želimo imeti dovolj duhovnikov, je pa treba za to poskrbeti, delati in ne vreč puško v koruzo, bi rekli, vse se nič ne da narediti. Mislim, da bi bilo to najslabša izbira. Je možno kaj narediti. Jezus tudi pravi, molite, trkate in se vam bo odprlo, ne? Prosite gospodarja žetve, da pošlje delavcev na svojo žetev. Tukaj smo dolžni nekaj storiti. Mislim pa, da bomo storili veliko prav s tem, da bomo sami duhovniki dali in škofi tudi en lep, dober zgled. Če bo
ta služba predstavljena in življenje duhovnikov kot nekaj lepega, tudi prijetnega, potem bo to veliko bolj privlačno tudi za mlade, ki se odločijo za svoje življenjske poklice, da lažje odgovorijo na klic duhovništva, če bo tukaj nekaj prijetnega in lepega, privlačnega. Če bo pa to predstavljeno kot nekaj hudega in težkega in nemogočega, ne? Ali tam nekaj temnega v nekih čudnih hodnikih in nekih temačnih sobanah, ne? Potem to ne bo privlačno za mlade. Torej, predstaviti življenje duhovnika res kot kristjana, ki je zelo obdarjen, ki je pa tudi potem poslan oznanjati veselo novico še drugim ljudem. Te stvari so zelo lepe, so pa tudi zahtevne, no? Tako da je oboje hkrati. Gospod Škof, prihajate iz župnije, kjer je znana romarska božja pot posvečena rožnovenski materi božji. Ali vam je ljubezen do rožnega venca blizu, že od malih nog? Ja, je. Čeprav lahko rečem, da sem imel včasih tudi težave z molitvijo rožnega venca. Ker doma v domači družini smo vsak večer molili rožni venec in to kleče ob stolih. In čeprav je bilo to redna molitev, smo včasih po trdem kmečkem delu čas večer tudi zaspali. Ne? Vendar večerna molitev z rožnim vencem, to je bila ena stvar, ki je bila samo po sebi umevna. Nihče ni protestiral do otrok, to smo molili in zmolili in to je bila naša večerna molitev. Obred, ki jo nismo nikoli opustili. Seveda sem se včasih začel spraševati, zakaj, kaj vse to pomeni, če sem zaspan, skoraj mogoče zaspim zraven, hkrati pa ponavljam zdrave Marije in svete Marije. Kakšen smisel je to? Dobro se spomnim, ko sem bil v malem semenišču v Vipavi, smo imeli razne drugačne oblike molitve. Nekaj smo prebrali svetega pisma, povedali kakšen odmev, kaj si ob tem mislim, povedali kakšno prošno in vem, da sem nekega dne doma predlagal, da bi na mesto rožnega venca molili kaj takega, ker bi bilo bolj zanimivo, bolj živo, ne? Seveda so mi vsi nasprotovali in se rekli, kaj če mi zdaj uvajati neke novotarije, ko pa oni točno vedo, kaj je večerna molitev, ne? In sem popustil in sprejel pač še naprej njihov način molitve, ko sem prihajal na počitnice. In sem sedaj hvaležen, da nismo spreminjali, da je rožni venc ostal še vedno molitev v naši hiši. Potem sem moral tudi čez te krize ali kaj to pomeni, to ponavljanje, ne? Potem pa sem vedno bolj odkrival, da je to pravzaprav ustna molitev, ki celega človeka potegne v dogajanje Boga. Ni pomembno to samo razumeti vsako besedo sproti, ampak ta molitev, to izgovarjanje Božjih besed, besed svetega pisma, potem ustvarja v meni in okrog mene eno Božje okolje. Res se ne zavedam pomena vsake besede, ki jo izgovorim, vendar skupaj vse te besede kot ta ponavljalna molitev ustvarja Božje okolje. In to prinaša mir, eno globlo povezano z Gospodom, pa tudi blagoslov za tiste, za katere molim pri rožnem vencu. In to želim marsikomu tudi posredovati. Hkrati je pa precej zanimiva misel, ki jo večkrat tudi komu rečem, kadar se spoveduje, da je pri molitvi raztresana. Ne? In kdo reče, tako sem raztresana, pa sem raztresana pri rožnem vencu. Se nekoga, ne, vse mogoče stvari zraven pomislite. Ja, vse mogoče stvari mi pride na misel, ravno v tistem trenutku. Se nekoga, ne, to dobro, lejte. Torej je rožni venc zelo zbrana molitev. Pa nekdo potem protestira, pa kako bo zbrana molitev, sem pa tako raztresen. Potem pa pravim, poglej, zbrana je zato, ker vse mogoče stvari skupaj zbereš. In vse to, kar ti pride v času molitve rožnega venca na misel, postaviš pred Gospoda. Vse to zbereš skupaj, ker lej, to so tvoji problemi, to so tvoje misli. Tudi, če so mogoče včasih zelo nespodobne, ali težke, ali problematične, to je tvoj problem. To prinašamo v tej molitvi pred Gospoda in Gospod jih oslišuje.
Gospod Škof, hvala lepa za te misli. Prepričan sem, da so marsikomu bile zdaj v pomoč in pogum za naprej, da se rožnega venca ne bo bal, ampak da bo šel skozi težave. Zahvaljujem se za ta pogovor in vas ob koncu prosim, da nekako najdete neko misel, s katero boste nagovorili zdaj samo vernike ljubljanske nadškofije. Vse na sezadnje, njim ste postavljen za pomožnega škofa v pomoč ljubljanskemu nadškofu. Naj bo to res preko valov Radio Ognjišče vaš nagovor vsem njim, kajti jutri še vaših besed najbrž pri mašah ne bomo brali v ljubljanski nadškofiji, lahko pa jih že zdaj nagovorite in se jim tudi priporočite v molitev. Samo vernikom ljubljanske škofije, samo za njih bi se težko omejil. Se mi zdi, da je prav, da lahko tukaj smo nagovorjeni vsi. Zaustavil bi se pri besedah mojega škofovskega gesla Gospod je blizu. Želim, da bi vsak doživel Gospodovo bližino na različne načine. Preko molitve, preko stvarstva, preko življenja, preko medsebojnih odnosov, da bi doživel, kako ga ima Bog rad. In Gospod nam je blizu ravno svojo ljubeznijo in z namenom, da nas vse pripelje v večno srečo. Da bomo lahko želi sadove svojega dela pri Gospodu. Hkrati pa tudi zelo usmiljen in milostljiv, da nam odpušča vse tisto, kar je bilo narobe. Da tudi, če nekdo kaj narobe naredi, ima še vedno možnost, da to postavi pred Gospoda in kljub temu sprejme njegovo veselje. Gospod škof Franc Šuštar, najlepša hvala in obilo Božjega blagoslova. Hvala lepa in še enkrat lep pozdrav vsem poslušalcem.